Kdo pa vse to nadzoruje, da pač mi ne pijemo vodo, ki bi bila slaba, katera bi se lahko okužili? Kdo skrbi za to? Ja, mi smo tisti, ki smo zadolženi za to. Kar nekaj ljudi je vsakodnevno na terenu in preverja, kakšno je stanje vodovodnega omrežja, kakšno je stanje objektov, naprav, ki so na omrežju.